Dobar dan, lepo pozdravljeni. Februarja 1988 sem prvič poromal v sveto deželo. Romari, bilo nas je 50, smo stanovali na pobočju Oljske gore v romarski hiši Maison de Abraham. Od tam smo imeli lep razgled na staro mesto Jeruzalem. Pot, ki jo je od vasi Betfage v Jeruzalem s svojimi učenci nad svetno nedeljo prehodil Jezus, smo nekajkrat prehodili tudi mi. Po starodavnem izročilju smo jo enkrat pričeli tudi na kraju, kjer se Jezus usedil na žrebe oslice in odjezdil v Jeruzalem. Glas, da prihaja prerok iz Galileje, se je hitro razširil po mestu in ob poti se je zbralo mnogo ljudi. V pozdrav so mnogi pogrinjali na cesto svoje plašče, eni pa so lomili veje z dreves in izslali po poti kot neke vrste preprogo. Preproga je znamenje prazničnosti, pozornosti, spoštovanja in visokega stanu tistega, kateremu čast je razgrnena. Množice prepričane, da vstopa težko pričakovani politični kralj, ki bo pregnal rimsko okupatorsko vojsko, razgrnijo svoje plašče na pot in s tem pokažijo veselje ter spoštovanje, predvsem pa upanje, da bo Jezus vzpostavil nekdanje kraljestvo kralja Davida. Toda Jezus ni želel biti politični kralj, zato je želel, da bolj kot plašče in veje razgrnijo pred njim svoja srca. Želel je preprogo čisti src, preprogo spoznanja, da je on pričakovani Mesija, ki ne bo vodil zmagovite vojne proti Rimljanom, ampak prinaša odrešenje in s tem zagotovilo večnega življenja, ne v zemeljskem, ampak v Božjem kraljestvu. Tudi mi smo danes poklicani, da pred njim razprostremo svoje hozana v pozdrav, to je svoje viro, upanje in ljubezen, svoje novo pesem srca, svoje veselje do življenja, predvsem pa svojo odprtost do bližnjega in do Boga. Množice Jezusa niso pozdravile s kakšnim posebnim pozdravom, ampak s tistim, ki so ga običajno namenili vsakemu romarju v Jeruzalem, in sicer blagoslovljen, ki prihaja v Gospodovem imenu. Pozdrav, ki je vzet iz psalma 118, so judovski duhovniki prepevali v procesiji do templa, ob tem pa mahali s prazničnimi šopki in klicali nad ljudi blagoslov. Tako naj bi tudi naša procesija z butaricami, oljčnimi vejicami, šopki, zelenja nad svetno nedeljo, kot tudi procesija na veliko noč in sveto rešne telo, bila izraz naše vire, veselja in češčenja. Med nami je on, ki je pred 2000 leti z učenci in ljudstvom vstopal v Jeruzalemski tempelj. Prav tako je vstopil Mesija, Jezus, danes z nami k sveti maši v naše svetišče in naš Sion, ki si ga je izbral za svoje bivališče. V branju evangeljskega poročila o Jezusovem trpljenju lahko prepoznamo, da nas v življenju obdajata dve poti. Pot luči in pot teme. S tem pa tudi pot življenja in pot smrti. Pot luči in življenja je pot Kristusa, pot teme in smrti pa pot izdajalca Juda Iškarijota. Ta dvojnost se kaže tudi v dveh različnih vzklikih, približno iste množice. Po eni strani Hozana, to je vzklik veselja nad Jezusom, ki prihaja kot kralj. Čez nekaj dni, v petek pa, križaj ga. Sovraštva poln krik razočaranja, ker Jezus ni uresničil njihovih političnih pričakovanj. Evangelist poroča, da so poglavari ljudstva izbrali pot teme in se dokončno odrekli Kristusu. Gre za najbolj sramotno dejanje za človeštvo. Našel se je Jezus učenec Juda Iškarijot, ki je zasvojen s pohlepom po dobrinah tega sveta, bil pripravljen izdati učenika Jezusa iz Nazareta. Vrh tega je izdajalec zlorabil sveto znamenje ljubezni, poljub, s katerim je še dodatno zapečatil temo svojega srca. Znamenje ljubezni je spremenil v znamenje izdaje.
To dejstvo dveh poti nas zmeraj spremlja in vabi k izbiri za dobro ali slabo. Zgodovina spričuje, da je veliko ljudi bolj sposobnih za velika, kakor pa za dobra dejanja. To je dokazal tudi judovski veliki zbor, ki je zahteval Jezusov smrt, in tudi Ponci Pilat, cesarski namestnik, ki je obsodil Jezusa na smrt na križu. Jezus pa nas s prejemom križa in trpljenja vabi na pot dobrega, na pot luči, ki kljub Jezusovemu navideznemu porazu sveti in ogreva svet. Čeprav se Jezusovo trpljenje končalo pred 2000 leti, še vedno trpi v mnogih preizkušanih bratih in sestrah. Smo poklicani, da tudi mi nosimo z njim svoj večji ali manjši križ, predvsem pa, da v veri preko Kalvarije zremo v zarjo velikonočnega jutra. Na to duhovno pot podoživljanja skrivnosti Jezusovega trpljenja, smrti in vstajenja smo poklicani prav vsi, tudi v bližnjem velikonočnem tridnevju, velikem četrtku, petku in soboti. Da bo za vse nas velika noč, ne le velikonočna nedelja z velikonočnimi dobrotami, ampak tridnevno obhajanje skrivnosti trpečega, umrlega in ostalega. V soboto bomo zaključili 40-dnevni post, čas odrekan in prizadevan, da bi izboljšali svoje krščansko življenje, da bi v nedeljo na največji krščanski praznik mogočno in veselo zapeli Aleluja in zveličar naš je vstal iz groba, vesel prepevaj o kristjan, premagana je vsa hudoba, rešenja tvojega je dan. Zatrta je pekla oblast, zapoj kristjan hvaležno čast. Aleluja, aleluja, aleluja. Vsem vernim želim doživeti veliki teden, še zlasti četrtek, petek in soboto. Velika noč pa naj ne bo bogata samo s pirhi in drugimi dobrotami, ki bomo soboto nesli k žegnu in uživali v nedeljo, ko se vrnemo iz cerkve pri velikonočnem zajtrku, ampak predvsem z obilico Božje milosti, ki jo sprosimo zase, za svoje družine, za svoje župnije in za vso ljubo nam domovino Slovenijo, ki je te milosti še kako potrebna.